pravi, na Denali sva bila prisiljena biti en mesec dni 24 ur na dan skupaj in to čist sama. Ker sva bila sama tim, ki je dobil dovoljenje za vrh. No in zadnji dan, ko sva hodila pod vrhu, sva računala, da ne bo popodne še toliko mrz, ker sva nameravala popodne začeti in ponoč hoditi. Pa sva potem se malo manj napravila in že v prvi strmini ne je začel toliko zevz, da nisem čutila ne rok, ne nog. In sem se odločila, da se napravila. Jaz sem snel na hrbnik in sem si med tem s cepinom raztrgal povsem novo puho, kot tako na rokavu in perje je frčal po zraku. In to me je... Razvesile do te mere, da si se ogrel v trenutku, ogrel si sebe, pa men zapel vse, kar je bilo treba, da sem se lahko oblekla. In ta jeza. Negativna čustva, a? Negativna čustva, ja. Ker gre ven kaj eksplozija, tako da še turno je povezala ja. Malo takrat. Nikakor ne bi spremenila hoje v gore, oziroma hoje kot take. Zaradi tega, ker če je kaj blagodejno vplival na moje življenje, na fizično telo, da še zdaj lahko migam, in tudi na mojo psiho, na dušo, potem je to zahajanje v naravo. Je pa vsako gibanje v naravi seveda povezano z nekim naporom. Težje kot priješ na vrh, večje je zadovoljstvo. To je pa tako kot vedno, po vso to življenje. Te izkušnje, ki jih dobiš z Mepija, pa spomini, da ostanejo s tabo za zmeraj in so res nepozabni. Zdi se mi, da je fizični napor sestavni del vsake Mepije odprave in da v bistvu poveča neko vrednost, ki jo poj odpravi pripisuješ, ki na njo gledaš za nazaj. Mepi je ena sama nora in enkratna izkušnja. Družiš se s samimi zanimivimi ljudmi in imaš možnost probati stvari, ki jih drugače ne bi.